Po uvodni zmagi Slovenije proti Grčiji z 2-0 in remiju naših tekmic v peti kvalifikacijski skupini Rusin in Izraelk je slovenska ženska reprezentanca do 19. leta na tekmi drugega kroga v Lendavi imela v rokah ugodno izhodišče za potrditev prvega mesta v skupini in tudi za napredovanje v spomladanski elitni del kvalifikacij. Izraelke so doslej enkrat nastopile na prvenstvu stare celine pred 2 letoma, ko so bile gostiteljice, a so bile daleč od preboja iz skupine. Slovenke so se prav za že omenjeno prvenstvo v Izraelu prebile v elitni del kvalifikacij, kjer so ostale praznih rok. Tokratna tekma je bila druga med našo in izraelsko izbrano vrsto deklet do 19. leta, prvo so pred 10 leti Slovenke dobile z 1-0. Selektorica Slovenije Petra Mikelen je v primerjavi s prvo tekmo proti Grkinjam malce spremenila enajsterico, v kateri je v konici napada zaigrala Katja Turk, ki se je vrnila v reprezentanco po odsluženi kazni, medtem ko je Špelo Kolbl postavila na desno stran zvezne vrste. V ponovno soparni Lendavi prva priložnost Slovenk v 15 minuti, ko je bila po obetavni podaji Katja Turk nenatančna. 10 minut pozneje so nase prvič opozorile Izraelke, ki so s formacijo 4-1-4-1 prišle do akcije in strela, ki ni najbolje uspel Gorovi. Igra, ki se je v nadaljevanju precej vrtela okrog sredine igrišča, je nazadnje ponudila 2 protinapada. Prvega je izpeljala Azanova, ki je sicer prehitela slovenske branilke, a je bil njen strel nazadnje preskromen za vratarko Nemetovo. Na podoben način tudi najlepša slovenska priložnost v prvem delu, ko je po globinski podaji Špela Kolbl prišla do zares ugodne pozicije za zadetek, a je v ključnem trenutku zatajila realizacija. Slovenke v prvem delu več pri žogi, a bilo to premalo za spremembo rezultata. V drugem polčasu še manj napadalnih akcij ter še več igre in dvobojev okrog sredine igrišča. So pa Izraelke že v prvi minuti nadaljevanja prišle na prag vodilnega zadetka, ko je napadalka Elina sama stekla proti slovenskim vratom, a je bila tudi tokrat na mestu Sara Nemet in preprečila gostujoče vodstvo ter obenem omogočila svojim soigralkam iskanje novih akcij za želeno zmago. A nazadnje zgolj podaja iz kota in gneča pred vrati ter poskus Godine, ki pa ni bila dovolj natančna. Proti koncu tekme so začele popuščati moči. Izraelke so se branile in prežale na protinapade, Slovenke pa niso našle pravih priložnosti za strele proti vratom in tekma se je končala z 0-0. Na drugi tekmi v naši skupini so Rusine 4-2 odpravile Grčijo in se zavihtele na trenutno prvo mesto, ki si ga delijo z našo reprezentanco. Končna odločitev bo padla v zadnjem krogu v torek, ko se bosta v derbiju pomirili prav Slovenija in Rusija. V spomladanski elitni del kvalifikacij neposredno pelje prvo mesto ter 10 drugih mest z 11 kvalifikacijskih skupin.